kaj vi kot mariborski podžupan, predsednik varnostnega sveta in seveda tudi kot starš menite o tej vzgojno-preventivni akciji? Torej, lahko vam zagotovim, da mestna občina Maribor zelo podpira takšne akcije, tudi v sklopu varnostnega sosveta si zelo prizadevamo, predvsem v tem varnostnem, torej v uresničevanju tega varnostnega trikotnika, o katerem neprestano govorimo, torej po eni strani hitrost, po drugi strani potem prepovedane substance oziroma obstojne substance od alkohola do prepovedanih drog in pa seveda resnično redni in pa pravilni uporabi varnostnih pasov. Ne nazadnje je, kolikorkoli je že prometnih nesreč, je seveda to preveč, vendar pa ravno uporaba varnostnih pasov lahko marsikatero poškodbo, da ne govorimo o smrtnih žrtvah, tudi prepreči. Kakšen je namen akcije Red je vedno pas pripet in kaj želite z njo doseči? Ja, gre za projekt Pasovček. Pasovček je nekako osnovni lik, maskota tudi. Osnovni namen pač projekta Pasovček je spodbujanje uporabe otroških sedežev pri otrocih, zato da bi se lahko varno vozili na eni strani in na drugi strani iz leta v leto to nadgrajujemo tudi z opozarjanjem odraslih na uporabo varnostnih pasov na vseh sedežih v avtomobilu in na vsaki vožnji. Predvsem, kar se tiče pri odraslih, je to problematično, predvsem na zadnjih sedežih. Ali menite, da starši premalo upoštevajo vaše navodila oziroma prevežajo svoje otroke? Ja, moram reči, da z veseljem lahko potrdimo, da iz leta v leto se povečuje delež otrok, ki uporabljajo otroške varnostne sedeže in ki so pripeti. Torej, zdaj lahko, ko smo začeli s projektom, bila ta pripetost nekje polovična, torej 50%, sedaj je v lanskem letu bila že nekako 70%. Problematične pa ostajajo še vedno področja oziroma ceste znotraj naselij, znotraj ulic in na vsakodnevnih vožnjah. Torej, to so ravno tiste vožnje od doma do šole, od doma do vrtca, do trgovine, kjer pa je ravno tako pomembno, da mora biti otrok varno pripet, trdno nameščen pač v otroški sedež, res na vsaki vožnji. In tu pa se nam zdi, da je še vedno kar še nekaj prostora, da starši svoje ravnanje izboljšajo. Takšna vloga Mariborskega sveta za preventivo v akciji Red je vedno pas pripeti. Torej, vloga našega sveta je, da zanimiramo šole in vrtce, da se odločijo za sodelovanje v projektu Pasovček in mi smo se potem tudi odločili, da na koncu pripravimo zaključno prireditev pod naslovom Red je vedno pas pripet, kjer povabimo šole in vrtce, da pokažejo, kaj so v vsem tem času postorili in tudi kaj so otroci naredili. Istočasno pa za zaključno prireditvijo poskušamo še dodatno spodbuditi otroke k resnično stanju uporabi otroških varnostnih sedežev in varnostnih pasov. Kdo je danes tukaj na Trgu Svobode? Danes je 600 otrok iz različnih osnovnih šol, ki so v letošnjem letu vključeni v projekt Pasovček. V letošnjem letu je v projekt Pasovček vključenih 9 osnovnih šol in pa 6 vrtcev. Tu z nami je pa danes se predstavlja na stojnicah 6 osnovnih šol in 2 vrtca. So otroci na mariborskem območju po podatkih policije dovolj pogosto pripeti? Torej opažamo, da sedaj, ko akcija intenzivno poteka, da se je ta odstotek pripetosti povišal in da smo s tem odstotkom lahko tudi zadovoljni. Vendar žal potem po nekaj mesecih, ko ta pozornost malo vzahne, opažamo, da še kljub vsemu se premalo otrok in staršev pripenja z varnostnim pasom.